Tako da, dajmo res smečkano stilo moderno, pa s cankarjem, pa z vlakom iti no skos, ker se mi zdi, da ta del vam je mogoče smečkano manj ostal v spominu. Ne? Tukaj, v tej gradivu je to napisano kot 104. letnika. Moderna je izraz, kak slovenski izraz za obdobje, ki se mu sicer reče nova romantika. Ne? In nova romantika opredeljuje se že samim imenom spominja na tisto zgodovinsko romantiko na začetku 19. stoletja. Ne? Torej, nekako po obdobju realizma, ki je druga polovica 19. stoletja, se umetnost vrne nazaj idealom prve romantike. Ampak medtem se je svet tako spremenil, da ne moramo reči, da je to še zmeraj ta prvotna romantika in zato je takrat izraz nova romantika. Umetnostni zgodovinarji govorijo, uporabljajo kot francoski izraz fin de siècle, kar dobesedno pomeni konec stoletja, kajti takrat 1899-1900 je bil en velik boom glede tega, kaj se v svetu, v Evropi dogaja. Ne? Kup je bilo enih novih dogodivščin, enih novih smeri in vse je kar brbotalo. Nekako so tudi slutili, da bo prišlo do nekakvih velikih sprememb tudi v obliki vojne. Ne? In seveda začetek prve svetovne vojne 1914 ni bil dale, ni bil neka prihodnost, je bila sicer prihodnost ne? Na prelomu stoletja, ampak vsi so vedeli, da se do tega prej slej bo prišlo. Torej, izraz moderna smo dejansko prevzeli od Avstrijcev, no, torej naših severnih sosedov, ki so takrat seveda nam še vedno vladali, kajti okrog leta 1900 je bila seveda naša deželica še del Avstro-Ogrske, ne, torej te velike monarhije. Vedeli pa se je, da so ji pisani dnevi, tako da enostavno na Dunaju kveč dolgo ne bodo več tako pomembni in da se bo prej ali slej zgodile neke spremembe. Ne? In ta prva svetovna vojna, čeprav mi seveda strani zgodovine bolj gledamo na drugo svetovno vojno z nekim strahom spoštovanjem in grozo in tako naprej, je še zmeraj prva svetovna vojna ta vojna, ki je velika vojna, ki je prinesla izjemne družbene spremembe. Tako politične, ne, kot razpad teh zadnjih cesarstev, monarhij, kot je Avstro-Ogrska, pojav novih držav, jezikov, kultur, porast ekonomije in tako naprej. Ne. No tako, razumite pa, da znotraj tega nove romantike oziroma moderne imamo stile. Imamo več različnih stilov znotraj istega obdobja. Predvsem govorimo o dekadenci, simbolizmu in impresionizmu. Impresionizem je najpomembnejši za slovensko moderno, kajti skoraj vsi avtori so se prej ali slej lotili impresionizma, pomemben je tudi v slikarstvu, Grohar, Jakopič, Jama, ne, to so pomembni avtori, slikarji in vsi so risali impresionistično, torej tako, da so samo barve, da niso gledali tok na obliko, ampak so bolj gledali na kontrast barv. Medtem, ko pa simbolizem je bolj pri Župančiču, pa tudi pri Murnu, ampak Murna vi za maturo nimate, dekadence pa v slovenski književnosti ni, z izjemo nekaj mini motivov pri Cankarju. Torej, zato je Cankar pomemben, ker je po zedini mečeno poznal tudi dekadenco. Ne, tukaj imate definicijo vseh teh treh izrazov. Dekadenca je posebna zato, ker je bilo to mečkano čudaško gibanje, ljudi, ki so izstopali, ki so bili provokativni. Glavni je verjetno Oscar Wilde, znameniti britanski avtor, oziroma bolje rečeno, mislim, da kar irski, ampak je zaslovel svojim obnašanjem v Londonu in kasneje v Parizu. Pariz je takrat nekako začel postajati neka kulturna metropola, ne? Se bo kasneje v obdobju avantgard, po prvi svetovni vojni, s tem samo še ukrepil. Tako da vidite, da imamo seveda Cankarja, Župančiča, Dragotina Keteja pa Josipa Murna. Začetek je 1899, ne, Ivan Cankar izda erotiko, seveda mu jo zaplenijo duhovniški stan in zažgejo, to je ni zadnjič, da so knjige gorele, ampak s tem je Cankarju samo še zrasel nekak pomen. Medtem ko pa
Župančičeva čaša upojnosti pa smo rekli bolj simbolistična. Istočasno sta delala tudi Josip Uren in Dragutin Kete, veliko bolj revna, veliko bolj taka odmaknjena, skromno posameznika. Kete umre že dejansko leta 1899, čeprav se moderna takrat začne šele, on žal umre v cukrarni. Približno leto pa pol zatem, 1901, se mu pridruži Josip Muran. Cukrarno poznate, ne, danes je obnovljena zgradba, ki je bila prvotno res bila rafinerija predelovalnica sladkorja, od tot ime cukrarna. Potem je bila v 19. stoletju neka vojaška baza, tam so Meksikanari odhajali v Trst, pa potem recimo osvajati Mehiko. Nekakšen vojaški objekt je postala, ko ni bila več industrijski objekt. No, za časa Cankarja, pa Keteja, pa Murna, je bil to propadajoč objekt. Ne, so se noter naselili umetniki, bojemi, brezposelni, brezdelneži, klošarji, tudi berači. In Cankar je, čeprav se je pol kasneje uspel nekoliko bolj osamosvojiti, veliko krat opisoval to cukrarno. Ne, da so notri ljudje, ki so ali bolni na telesu, bolni na duši. Ne, bila je to seveda obdobje še hude tuberkuloze, jeti, ki je po domače rečeno. Tako da in Kete in Muran sta umrla enostavno zato. Ne, iz bede, revščine, slabokrvnosti v teh mrzlih prostorih sta izdihnila na ležišču znotraj cukrarne. Legenda pravi, da kar na isti postelji, ki jo je grel Kete, je kasneje umrl še Muran. Cankar se je z njima družil in je spoznaval to revno plat življenja, čeprav on je uspel študirati na Dunaju, sicer je študiral, mislim, da tehniko, ampak je hitro opustil študij in se posvetil samo pisanju. Ne, ampak na Dunaju, kamor Kete pa mora niti pod razno ne bi mogla iti, ker se nista mogla plačevati še osnovnih življenjskih stroškov, tam je se Cankar odprl ta nov svet umetnosti, ne, zato Cankar je res največ napredoval v svojem umetniškem stilu. Imamo smeri spremljevalce moderne, tukaj imate nekaj napisanih, Govekar, to je bil Cankarjev nekak nasprotnik, bi temu lahko rekel, Zofka Kveder, Milčinski, Finžgar, Krajgar, tudi Gradnik, recimo, no, različni avtori, umenjajo različne sopotnike moderne. Frana Seleškega, Finžgarja vsi poznate pod romanom Pod svobodnim soncem, torej pisali so isti čas kot teli štiri modernisti, ampak niso bili tako umetniško takrat v sozvočju z njimi, a ne, da bi bili tudi oni modernisti, oni so zato sopotniki moderne. Tukaj imate miselni grafično ponazoritev tega, kar smo ravno kar povedali, a ne, torej štiri predstavnike, nekaj sopotnikov, je to enim pravi druga velika doba slovenske književnosti, prva je seveda romantika s Prešernom, piše se vse zvrsti. Čeprav je pretežno lirika in pa neke razpoloženske, pa tudi eksistencialne, pa ljubezenske pesmi, po zaslugi Cankarja dobimo tudi veliko dramatike. Ne? Smeri smo pa že ravno kar povedali. No, pesmica na trgu, to smo išli skozi, zdaj ne bomo konkretno pogledali, ne, to je ta Noč trudna moči, nezamudna beži, čez mestni trg luna sanjava, zanimiva impresionistična pesem, v katero je potem v drugi polovici dana ljubezenska tematika. Nekajti pesnik je sam na trgu, je noč, vse je tiho, samo luna je na nebu, pa malo veter šumi, malo veter piha in seveda voda v tem vodnjaku, ki ga opisuje kar dve kitici, veselo šumi. Ne? In to imate to glasovno slikanje, ne? Ta glas ponazarja to, kako voda se pretaka, kako je ta črpalka dvigne gor in potem seveda kapljice padajo v kotanjo. Pesem je res impresionistična v osnovi. Čeprav nimamo motivov iz narave, imamo motive iz mestnega, urbanega okolja, kot je mestni trg z vodnjakom, je ta vodnjak presenetljivo, skoraj realistično opisan. Rosi se šumen, vodice prše, brez konca v broneno kotanjo. Še celo vemo, da je ta vodnjak iz brona. Kotanja je ta spodnji del vodnjaka. Torej, šume in prše, dva glagola,
ni pomembna ta rimana e, ta moška zategla rima, ne, prše, šume, ampak ta š notri. Ni drugega razloga, da je avtor, da je avtor uporabil ta dva glagola, kot to, da je ponazoril glasovno slikanje. Dejansko je to blizu onomatopeji, če se spomnite iz osnovne šole. Glasovno slikanje je dejansko najpomembnejša slogovna prvina, oziroma najpomembnejši to pisniško sredstvo, glasovno slikanje. Slika, tako kot slikar z barvami, kakšen Jakopič, on pa slika z besedami, z glasovi, glasovno slikanje. Tako, potem seveda izvemo, da je ta motiv vodnjaka, ki je zelo pomemben, tudi metafora za tole ljubezen, kajti avtor je pod oknom svoje izvoljenke, in to ima tudi realno ime pa primak, to je Angela Smole, hčerka bogatega novomeškega trgovca, v katero je bil Kete tudi objekt, realno gledano, ne, biografsko, in dejstvo je, da je bil vanjo zaljubljen. Ampak zanimivo je, da začne z vodnjakom in potem primerja, ponazarja ta vodnjak z stopnjo njegove zaljubljenosti. Tako, brez dani ta vir še petanje nemir, brez konča, kot misli so na njo. Izvir vode je brez konca, kajti voda non-stop teče in narašča in se kipi, tako kot so njegove misli usmerjene k njej, brez da bi kaj oviralo. Potem v naslednji kitici to negira, kaplje šumeče ne morejo do zvest, do neba, kajti gravitacija jih potegne dol, in njegova ljubezen in smele želje, ne, želje in namenjeni angeli hitijo za manj hrepeneče. Torej, najprej ima vodnjak kot prispodobo tega, kako je njegova ljubezen neskončna, brez mej, vse gre, vse se vrti, vse je brez dana, ne, brez dna, brez konca. Potem pa je ravno kontra prispodoba. Kaplje ne morejo v zrak in moje želje so namenjene angeli, ampak ne hitijo za manj. Niso uresničene. Ne? In potem seveda pesnica se konča na tak način, da je na koncu luna ta, ki je kriva, da pesnik ne more spati, ne? Čeprav seveda jasno, da gre za njegovo zaljubljenost. In luna, ne, ruši pokoj moji duši nocoj, brezskrbno pa deklica spava. Ne? In rekli smo, vsi smo mečkano romantiki po duši, bistvo je, da ona verjetno ne ve za njegovo ljubezen. Čeprav bi bila možna tudi, enako smiselna je razlaga, da ga je ona že zavrnila. Ne, in da zato ona mirno spi. Brezskrbno pa deklica spa. Ne. Motiv je torej zelo star, ne motiv, zvrst pesmi je podoknica ali stujko serenada. Serenada izvira iz italijanske besede za večer, ne, sera. Zdaj, to so igrali po noči, kakšna podokničari so tudi glasbeniki, v resnici gre pa za pesnike, serenada, ki so samo stali pod oknom svoje ljubljene, že iz srednjega veka naprej, in kaj lepega njej napisali. Torej, ni gre za glasbo, ni nujno. Serenada je to. Ne? In zgradba je zanimiva, gre za svoj prosti vers z nekim izrazitim ritmom. Ne? Ne vem, pa blizi ni cest, pa blizi, ah, v Elizi do zvest, ne morete kaplje šumeče. Ne? Neke sorte amfibraški ritem je, mečken je tudi pogoljufan, no, sem pa tja, ampak če pesem pogledate v celoti, prevladuje ta ta, ne, torej ritem amfibraha. Čez mestni trg, luna, sanjava. Izmenjujeta se torej podarjeni pa vmes dva podarjeniki med dvema nepodarjenima zlogoma. Vsaj praviloma je tako, ampak kaj kakšna zadeva je tudi mečkano pogoljufana. Ne? Tako, taka je pesem od tega Dragotina Keteja. Zdaj imamo tri dela od Cankarja, bomo šli hitro skozi, ta gradiva se tudi lani dobili. Vidite, da je Cankar že rodil se istega leta kot Kete, zato je bil on na Keteja najbolj navezan. Dejansko ga je skozi branil
tudi Aškerc je mečkano preveč na svoj način objavil pesmi od Keteja, torej pesmi, ki jih je Kete zapustil. Rekli smo, da je umrl že leta Kete 1899 in Cankar je bil zelo jezen na Aškerca. Dejansko se je nakopal sovraštvo, ne, obojstransko sovraštvo je bilo, čeprav Aškerc je bil izven tega kroga. Je najpomembnejši izmed štirih modernistov in pa tudi obenem najpomembnejši literat ali pa književnik. Mišljeno je to avtor, ki piše vsa tri dela, in prozo, in poezijo, in dramatiko. Medtem pa, če rečemo samo za najpomembnejšega pesnika, je pa to še zdaj Prešeren. Za ustni del poklicne mature pridejo Martin Kačur, to je roman, drama Hlapci, ki ste jo poznali tudi iz prejšnjega šolanja, ne, in pa posebna črtica Kostanj posebne sorte, ki je iz njegove zbirke Podobe iz sanj, zanimivo delo, tudi zadnje delo, ki ga je Cankar za časa življenja objavil. Vsaj enih 6-7 razlogov je, zakaj je Cankar res tako pomemben. Na prvi pogled ni očitno, ne, veste, da on je pisal zgodbice tipa Skodelica kave, ne znamo pojasniti, zakaj je to tako pomembno, zakaj ni, so drugi avtorji, ne, Franz Reiški Finžgar tako pomembni, pa zakaj ni Gregorčič tako pomemben s svojo poezijo. Argumenti so naslednji, ne. Pri njem najdemo sledi dekadence, pri ostalih ne. To pomeni, da je bil bolj razgledan kot ostali modernisti, a ne, na Dunaju se ne vzel te aktualne, takratne smeri, dekadence, in je prinesel to kot neko svežino v slovensko književnost. Dejansko se to najbolj vidi v njegovem pesniškem delu, Erotika, s tem je začel svoje literarno ustvarjanje, kasneje se poeziji ni več vračal, no, ampak to so bile za tisti čas precej take šokantne pesmice, čeprav gre dejansko danes za čisto nežno, erotično in pa niti ne erotično, blago erotično poezijo. Ne, Škof Jeglič je vse to pokupil in rekel, naj zgori, te pesmi ne bodo izšle ven, so preveč pohišljive, kaj bodo pa mladi rekli. Pisal je vse tri literarne zvrsti, a ne, medtem ko so drugi modernisti pretežno pesniki, torej pisali samo poezijo. Ukvarjal se je tudi z novinarstvom pa politiko, zaradi svojih stališč je bil tudi večkrat aretiran, vsaj dvakrat. Ne, on je napovedoval, da bo Avstrija razpadla, Avstro-Ogrska, da je treba utopiti, in je bil zaradi tega, ne, državi nevaren, kajti Avstro-Ogrska se je do zadnjih tednov, ne, do konca vojne upala, da bo ostala ena država. Ne. Uspelo mu je napisati narodni značaj, predvsem v Hlapcih, ne, zgodovina protireformacije, to je 17. stoletje, pobili so polovico poštenih ljudi, druga polovica pa je pobegnila. Kar je ostalo, je bila smrdljiva drhav in mi smo vnuki svojih dedov. Torej, tak mečkano negativen, mečkano šokanten prikaz stanja, kaj se je dogajalo, ko Trubar in njegovi somišljeniki niso bili več glavni v teh krajih, kako se je stvar spremenila, da smo sedaj Slovenija postala nazaj katoliška dežela. Ne. Cankar je napovedoval združitev Slovencev z drugimi južnimi Slovani. To je ta znameniti citat, ki ga potem dobro, citat iz njegovega predavanja o slovenskih in jugoslovanih, ki ga je imel v Trstu. V Trstu je večkrat predaval in je bil zelo spoštovan. Po krvi smo si bratje, torej skupaj s Hrvati in Srbi, ne, nič niso seveda vredna, tudi Bošnjaki, pa govorijo o Hrvatih in Srbih. Po krvi smo si bratje, kar drži iz tega rodu, po jeziku vsaj bratranci, jeziki so si podobni, ne, slovenščina bolj s hrvaščino, bolj oddaljeno srbščino, ampak definitivno se razumemo med sabo. Po jeziku vsaj bratranci, po kulturi pa smo se med seboj veliko bolj tuje. Ne. In on je pa to misel nadaljeval s tem, da je čas, da se to nekaj, da se združimo s tem. Torej, zaničeval je Avstro-Ogrsko, rekel je, Avstrija ne propade, mi ne bomo več pod Avstrijo, nočemo biti več pod Avstrijo. In veselil se je tega, da se bomo združili s svojimi brati, ne, ali pa
bratranci, torej, da smo si bližje s telimi, da pa je narobe, da smo si po kulturi enotni. Je pa res, da pa je rekel, njegova druga zahteva je pa bila, nikakor ne bo slovenščina izginila, ne? More biti slovenščini enako vredno mesto znotraj države SHS, kar se pa ni čisto uresničilo. Ne? Veste, država SHS je obstajala samo kakšen mesec ali pa dva, pa je bila takoj kraljevina, SHS se je obdržala, ampak kraljevina je bila pa že Srbov, Hrvatov in Slovencov. Ne? Država je bila najprej Slovencov, Hrvatov pa Srbov, da so nas zvabili, potem so pa takoj zamenjali. Ker seveda je logično, da so Srbi hoteli svojo kraljevino naprej, na to sveste so tudi ponosili, da so bili skozi zgodovino kraljevina in država, ne, kraljevina, SHS gre potem hitro kraljevino Jugoslavijo. To je takrat, ko so bilo pa za Slovence verjetno najtežja dela, ker ti Italija med obema svetovnima vojnama se prilasti približno tretjino slovenskega nacionalnega ozemlja, tako da imamo Dravsko banovino, to, kar je od Slovenije ostalo. Ne. V Jugoslaviji pa potem, ne, sami takrat ne bi mogli obstati, tako da je Jugoslavija bila zatočišče Slovencov, seveda do osamosvojitve leta 91. Ne. Zmeraj gremo nekam, da se potem izločimo in gremo na svoje. Ne, mogoče bomo tudi tako šli kdaj iz Evropske unije. To je, Cankar ima s tem, te ideje, veste, z njimi gleda zelo, zelo daleč. Ne, on je predvidel, da sami ravno ne moramo biti in da moramo biti nekje, nekje več v nekem širšem okolju, ampak s tem, da so nam zagotovljene maksimalne pravice možne. Ne. Razumel je to, da smo razklani, ne samo politično, tudi ideološko. Nekaj časa se bere on kot katoliški avtor, konzervativni, nekaj časa kot nek liberalni. Bil je socialdemokrat, oziroma socialist bi danes rekli, včasih pa tudi anarhist. Ne. In pa najbrž najpomembnejše njegovo dejanje, nekako mu je uspelo napovedati s tem Kalandrom, a ne, s tem likom iz Hlapcev, delovsko revolucijo, ki kot veste se je zgodila novembra 1917, čeprav se je reče oktobrska revolucija, ne, treba je razumeti razdeljenost koledarja, ki je 14 dni narazen, in je, kaj je bil pomemben dogodek za 20. stoletje, najbrž eden najpomembnejših, a ne, to, kar se je zgodilo novembra 1917 v Moskvi, je zaznamovalo, verjetno še zdaj čutimo posledice tega pomembnega dejanja, a ne, pa so bili Lenin, pa Stalin, a ne, pa še kasneje kakšen drug diktator, in pa seveda vzpon socializma in komunizma, ne, ampak seveda Cankar to gleda na pozitiven način, da bodo delavci dobili pravice. In res se je zgodilo, ta roka bo kovala svet, ne, ideja tega, da se bodo kmetje in delavci združili v nek sindikat in osamosvojili. Kaj so razlike med Kačurjem pa dramo Hlapci? Ne? Prva po zvrsti, kot Martin Kačur roman, Hlapci, drama, uprizorjena je smela biti šele približno dve leti, pa eno leto po Cankarjevi smrti. Kačur je idealist, imamo daljše časovno obdobje in pa potem propade in nič se ne zgodi z njegovimi prizadevanji, tako da je kar tragično umre. Ne? Medtem ko pa je Jerman v Hlapcih podoben lik učitelja in izobraženca, je dejansko to tudi Cankarjev alter ego, tukaj imate vse razloženo, kaj to je, drugi jaz, torej, kako bi Cankar delal, če bi bil v takem funkciji, tudi on v funkciji nekega učitelja, tako kot sta bila Kačur in Jerman. Imamo v Kačurju, ker je to romana, ne, se lahko seli z kraja v kraj, tri skoraj enake dele, Zapolje, Blatni dol, kjer ostane najdlje, skoraj 10 let, če se ne motam, pa potem na koncu Laze. Kačur je najprej mlad, a ne, idealist, tak celo življenje še pred njim in upa, da bo spremenil svet, ker mu to ne uspe, oziroma ker se skrega z župnikom in županom, je preseljen v Blatni dol, kjer so razmere najtežje. Ne? Izgubil so delovno vnemo, poroči se z žensko, ki je natakarica, ki ima tudi druge moške že takrat, z lastne poroke pobegne, ne? Kar je tudi pomemben signal, da
mu ni najbolje. Ko se preseli na koncu v Laze, so razmere boljše, zato ker tam je nadučitelj, njegov bivši sodelavec, ampak je on že po tolikih letih razočaranja dejansko na dnu in ne zmore več ničesar delati, zapije se in umre. Ima težave tudi v družini, kajti njegova žena ga vara z drugimi in tega niti več ne skriva, njegov najljubši sin pa umre. Lojze mu je ime, a ne? To je najhujša zadeva, da otrok umre, druga dva otroka sta pa proti kačurju, tako da propade. Zapija se in zmrzne, tako je namignjeno. Ne? V Hlapcih imamo pa Jermana. Nima svoje družine, ima ne, neko ljubezensko zvezo, ne? Ampak ni še družinski človek, zato nima težav, da bi ga otroci sovražili, da bi mu otrok umrl, da bi ga žena varala. Tudi nima težav z alkoholom. Je Jerman osebno poražen, je pa bolj odprt konec, kajti Kalander, to smo prej rekli, a ne, je njegov učenec in ko Jerman občuduje njegovo roko, kajti Jerman je seveda kovač, fizično močen človek, a ne, človek iz industrije, ni intelektualec, ni tako razgledan kot Jerman, ampak ni zato, je delavec, ki bo sam znal skrbeti zase, reče, ta roka bo kovala svet. Torej, delavci bodo spremenili svet. Ne? To je res preroška izjava, kajti 7 let po nastanku te drame se z oktobrsko revolucijo zgodi točno to. Ne? In kaj seveda še to mu je uspelo napovedati, kaj je simbol boja delavcev in kmetov, ja, srb in kladivo. Ne? Danes je to sicer simbol komunizma, ampak takrat je bil to simbol tega sindikalnega boja delavcev in kmetov in ne vemo, kako mu je Cankarju uspelo, da je res dal za osebo ravno kovača. Ne, kdo drug ima kladivo kot kovač. Ne, tako. Tako da to je res ena zmeraj znova osupljiva zadeva. Je to res golo na ključje, da je to toliko prej že napovedal, ampak kakorkoli je. Torej, pomembno sporočilo je, Jerman je intelektualec, ne, učitelj, izobraženec. Lahko simpatizira z delavci, lahko jim pomaga, pri njihovem boju lahko jih nekako poveže skupaj, ampak bojevati se morajo sami. Zato on vzpostavi neko društvo in se na koncu umakne. Ne? In Jerman da štafeto Kalandru in Kalandr bo pa delal naprej, čeprav ne bo toliko lepo govoril kot Jerman, ker ni toliko izobražen, se bodo delavci sami znašli naprej. Ne? Tako. Konec je simbolističen, ker sliši glas mrtve matere, a ne, in neha misliti na samomor in morda ga bo v novo življenje spremlja tudi Lojska, ki je njegova sodelavka. Ne. Prej bil z Anko, ampak potem se skrega, tako da mogoče bo kaj z tole Lojsko, mogoče pa tudi ne. To smo rekli, srp in kladivo, res zanimivo, da je to že v Hlapcih 7 let prej. No, potem pa 8 posebne sorte, tukaj je ne, dosti nenavadno besedilo, tudi tega smo mislim, da imeli, gre za črtice, kratke zgodbice, bolj lirske kot epske, ker skoraj ni dogajanja, o tem, kako je, kaj Cankar videl v prvi svetovni vojni. Ne? Tukaj imamo ta motiv kostanja, ki je čudodelen, ki, pod katerim vse cveti, pod katerim se ljudje bolje počutijo, lepše razmišljajo, bolni ozdravijo in tako naprej. No, kaj se na koncu izkaže, pod tem kostanjem je veliko grobišča, ne? Trupla so pokopanih ljudi iz neke prejšnje vojne, samo še kosti so ostale, ta moč se je črpala iz pobitih. In ko mi to beremo, ne, nas konec šokira in rečemo, ja, vojne bodo non-stop, vojne bo konec in vojne bodo ostale na tem svetu in ta črtica je pesimistična. Če pa vzamemo upoštev, tlej Cankar krasno naredil, ker je najprej pokazal plus, pol pa minus. Če pa postavimo v obzir, ne, kaj lepega raste iz tega kostanja, je pa zgodba lahko optimistična. Pa če kostan simbolizira slovenski narod, to pomeni,
Še tako bomo trpeli, še toliko bo trupel, toliko bo žrtev, toliko bo pomorjenih, zakopanih nekje sredi jase. Kostana, ne, ki so jim vzeli slovenski narod, bo išel boljši, več energije. Ne. Smrt se bo prelila v nekaj pozitivnega, tako kot kostan s koreninami je ovit okrog teh trupel, črpa iz njihovega mesa, iz njihove krvi, ne, in dela nekaj lepega, kajti kostan ima čudodelne lastnosti. Ne. Torej, karte ne ubije, te še ukrepi. In to je lahko velja ali za narod, ali za ljudi na splošno, ali pa za neke ljudi dobre volje in tako naprej. Imamo pol še eno oko Marijeto, to je ta, ki pol odkrije to grobišče, ne, simbol za grozo vojne. Torej nekaj, kar simbolizira posameznika, ki preživi vojno, ampak ga duševno ta pohabja. Ne, ta eno oko Marijeta ni simbol nekoga, ki je magrt obraz, pa je napol slepa, nekako ima čudno popačeno obraz, ampak to simbolizira nekoga, ki prestane vojno in je na duši hendikepirana. Ne. To so problem teh veteranov, ki jih je ogromno po vsaki vojni, ki doživljajo travme, pa ki jih družba ne sprejme. Tako, ne. Tako to je pol Martin Kačur in pa kostna posebne sorte. Tukaj so zlati hrošči, to je ta del sana, ne. Noter v kostna postane posebne sorte so dobesedno sanje opisane, a ne. Zato je tudi naslov zbirke podobe iz san. Vse črtice te podobi sanj so enako šokantne, kakšno verjetno še bolj kot ta kostna posebne sorte. Imamo po eni strani obsodbo vojne in pa idejo, ne, taka optimistična ideja je Cankar, je čeprav je pisal take težke zadeve, kljub vsemu optimist, življenje, ljubezen, dobrota so močnejši od vojnih grozot. Tako je pa to, smo rekli, zadnje delo, ki je šlo, ne, 1917, 1918 je Cankar že umrl. Tako, a ne. Edino tole je napačno v temle miselnem vzorcu in sicer to, da je to tragedija, ne, to ni tragedija, ampak je drama, to je pomembna razlika, gre za dramo, ne za tragedijo. Kajti tragedija ima mečkano drugačne specifike kot drama. Drama je to, ne, nič tragičnega. Drama. Tako, antagonist pa protagonist, to sta pomembna izraza pri takih sodobnih temah. Jerman je protagonist, kajti je za neko idejo, ne, pro pomeni grško za, medtem ko pa župnik je pa antagonist, ker je anti, ker mu nasprotuje. Protagonist in antagonist, to sta dve pomembna izraza, antagonist. Tako, konec, ne, smo rekli, simbolističen, mogoče tak zavitvo vprašanje, deloma, mogoče celo optimističen, ne, začetek drame je pa tako zelo satiričen, takrat, ko čistijo knjižnico, ne, je kar nekaj smešnih elementov. Je pa v Hlapcih on ponazoril res tedanje razmere na Kranjskem po volitvah, tako da, a ne, osnova je precej zgodovinska. Se je zares zgodilo, da je bilo učiteljem rečeno, da zdaj pa morajo imeti bolj verski pouk v šoli. A ne. Danes je to seveda drugače. Hlapce non-stop uprizarajo, ker so res zelo aktualni. No, pol je ta pesmica z vlakom, obsežna ljudska pesem o domovini. Župančič je potoval z vlakom in je vmes opisoval pokrajino, tam nekje na sredini pride potem do izraza njegove ljubezen do domovine. Ogromno je noter metaforike, ne? Imate ukrasne pridevke, imate nagovore, vzklike, retorična vprašanja, imate tisto posebitev, kakor, ne, boječe se strehe stiskajo, imate komparacijo, kakor ovije se val okrog skal, ob gradu se vije Ljubljana. Ne? Pa tudi ta najpomembnejša komparacija oziroma primera je pošastno se upokojoč kot demon na vlak gre v noč. Imate pa tisto metaforo, ki pa je mogoče še najtežja, breza samotna, kraljična zakleta. Ne? Breza, osamljeno drevo v mesečini z belim lubijem, za mogoče listi, ki se lesketajo, to bi bil mogoče nad kit, ga spominja na neko kraljično z srebrnim nakitom, ker je pokrajina v mesečini pač
pravljična, nekoliko bolj fantazijska, ne, odpira prostor domišljiji. Potem imate tisto pretiravanje, ko se Župančič loti nagovora domovini, da če bo domovina ostala z njim, bo zbudil ljubezen, bo enako pripravil svoje druge Slovence, svoje sonarodnjake, svoje rojake, da bodo enako močno ljubili domovino, tako kot jo on. Torej, zelo čudno sporočilo ima ta pesem. Ne? On pravi domovini, ne beži, ostani pri meni, tesno, tesno me objemi. Ampak je on tak, gre ven. Gre za to, da on si predstavlja, da bo domovina ostala z njim, tudi če bo on v tujini. In res je obljublja, ne, tako osvetilo bo, razumel bo milijon src, kar pomeni druge Slovence, če boš ti ostala pri meni. Ne, in tudi oni te bodo peli in hvalili in tako naprej. Pesem se konča enostavno drugi dan zjutraj, ko ta noč mine, z vlakom je prišel na svoj cilj, verjetno Francijo ali pa tudi mogoče v Nemčijo, skratka njega pozdravi tuja zarja. Ta zarja mu je tuje, sonce mu je tuje. Ne, tako. Vidite pa, da ima vse tako postopoma vlak, pokrajina, polja, vasi, zvezde, a ne, potem pa, ko je drugo, ko se že začne daniti, že jutranja zarja. Tako. Zelo dolga in obsežna pesnitev, in je mala literarna teorija noter, kajti vse te zadeve najdemo, smo rekli. Najbolj dejansko posebitve pa komparacije, nekaj pa tudi retoričnih vprašanj, pa pretiravanj, celo onomatopojijo. No, potem smo pa imeli Kosovelo, oziroma mislim, da mi toliko natančno ne. Tukaj imate na hitro predstavljene, ne, vse druge avantgarde, ki jih ni treba tako dobro znati. Sam zapomnite si, da so za nas poleg kubizma, ki je verjetno najstarejša, prva avantgarda, so pomembne ekspresionizem, ker je to Kosovelova ekstaza smrti, nekoliko, ok, futurizem, delno, no, konstruktivizem, ker je tudi tukaj le Kosovel zraven s pesmijo Kons 5, že Kons asocira na konstruktivizem, pa mogoče smo imeli nekoliko še dadaizma pa futurizma, no, ampak bolj malo, ne, tako. Zdaj, dadaizem se lahko najdemo kje pri Kosovelu, ampak v zelo majhnih elementih. Zadnjih treh praviloma ni treba znati na maturi. Druge posebej poskuste našteti, čeprav vem, da se vam je mogoče težko učiti tako obsežno tabelo. Tukaj imate to, kar bi sicer narekovali, a ne, pojasnjeno. Tako, Kafke smo rekli, da ni, a ne, Kafka bi tudi spadal deloma pod avantgarde, tukaj je ekstaza smrti, a ne, ta vizija uničenja Evrope, vse ekstaze, ekstaza smrti, avtor se veseli tega, da bo konec sveta. Kajti ideja ekspresionizma je, civilizacija je krivična, ta družbena ureditev, ki jo imamo, je slaba, treba jo je ne reformirati, ampak uničiti, sežgati, porušiti in začeti znova. Ne? To je revolucija. Reforma spreminja obstoječ sistem, ga hoče izboljšati. Ne? In vsaka reforma ne bi bila nekakšen boljši, prinesla nekakšen boljši svet, ampak ideja pri avantgardistih je, vsaj pri ekspresionizmu, konec je z evropsko civilizacijo, vse ne vzame lava in ogen in sonce pekoče ne vse požge, mi bomo zgradili novi svet. Je pa res, da v ekstazi smrti ne piše, kakšen bo tak nov etično očiščen svet. Če poznamete kakšno drugo Kosovelovo ekspresionistično pesem, je pa to jasno, ne, to bo nek nov kozmični človek, mogoče robot, tudi tako se da to dela, ta pa neka tuja civilizacija, no, ta avantgarde tako zelo gledajo v prihodnost. Ne. Slog je vzvišen, ne, tako govori kot neka molitev, lepa, o, lepa bo smrt Evrope, patetičen, ne. Ogromno stvari se ponavlja, imate neke urinjene, nedokončane stavke, grozljive podobe, kontraste, vse temelji dejansko na barva, kajte na eni strani je rdeča barva, rdeča barva je la, tukaj je seveda simbol ognja, istočasno krvi, lave, pekočih žarkov,
krvi kot uničenja, ne, iz, on ima prispodobo, da iz neba dežuje kri, kaplja kri, ni več vode in vsa jezera so polna krvi in vsa morja in tako naprej. Ne. Ampak se pravim, ni samo kri, kati govori tudi o ognju, lavi, pekočih žarkih, ne, tako se nekako prepleta. Zunaj te pesmi imate pa rdečo barvo še v mnogo drugih stvarih, ne, imate tudi kot simbol revolucije, simbol rdeče zvezde, simbol upora. To je simbol erotike pa strasti. Poglejte samo, ne vem, območje rdeče luči v Amsterdamu, ne, pa kaj pomeni rdeče spodnje perilo. Imate seveda tudi vrtnico rdeče barve, ki je spet pomen partnersko ljubezen, ne, neko vročo strast. Potem imate simbol za nevarnost, ne, na kakšnih znakih, kot je stop znak. Imate rdečo pipo, ne, to pomeni spet nevarnost, vroča voda te lahko opeče. In tako naprej, te rdeče barve je ogromno, rdeča barva je tudi v religiji, a ne, kardinali so rdečem, papež je v belem, ne, nikoli ne vem, zakaj točno rdeča barva, ampak nekaj pomembnega je že tukaj, a ne, zakaj je gasilski avto rdeče barve, ne pa reševalno vozilo ali pa policija, ne, policija je njen motiv modra barva, ne, zakaj gasilci, a ne, tako. Gasilni aparati so tudi rdeče barve, no in tako naprej, in tako naprej. Ne. Rdeča barva, ne, proti zeleni, pa beli pa zlati. Zelena kot neka narava, zadnji kotički bodo tudi šli stran. Nekaj rdeča pa zelena sta ravno taki kontrastni barvi, ravno v nasprotnem delu barvnega spektra. Zato je spet rdeča na semaforju, a ne, kontra zeleni barvi, a ne, zelena barva je ravno nasprotna, zelena pa modra rdeči, tako da tudi nekdo z blago barvno slepoto lahko ta kontrast prepozna, ne. Zelena pa nekaj tudi zlata kot bogatstvo, pa bela, a ne. Zlati stolpovi zapadne Evrope, kupole bele, bela je mogoče bolj barva religije, ne, barva verskih objektov, ne, kupole bele, vse je ekstaza, vse tone v žgočem rdečem morju. Tako. Tako da res bolj tipičnih ekspresionističnih prvin, kot je tukaj nimamo, manjka pa to, no, kakšen bi bil svet, ko bo očiščen. Pesem se konča s tem, da smo tisoč, da je to tisočkrat mrtvi evropski človek in evropski mrliči na koncu bo zlato sonce, a ne, pa bo na koncu bo zlato, ko bo konec ekstaze, bo sejalo na nas, tako. Pa je pa konc spet, a ne, pesem, ki je najbolj, verjetno najbolj nenavadno od teh, ki jih imate tukajle. Tukaj imate te Kosovelove faze, ko je začel še z impresionizmom, je kasneje nadaljeval v ekspresionizem, čisto na koncu pa v pesmi tipa konc spet, a ne, tako. Torej, razumite, da je prva faza, ki sicer pesmi iz te faz ni treba poznati, ampak je slutnja tako zelo pomembna, je bila pogoj za drugo fazo. In ko se je naveličal te faze ekspresionizma, je šel bolj v nek tak posmehljivo tretjo fazo konstruktivizma, kjer se igra samo z nekimi likovnimi elementi. Ne? Tako, in tukaj imate razlago za te stvari. Na koncu, a ne, tega PDF-ja, ne vem točno na kateri strani, imate pa tudi samo pesem navedeno. Pogledajmo to pesem kljub vsemu pogledati. Tukaj le na koncu je, a ne, čakajte, tole, tako, to so samorastniki, to je dogodek v mestu Gogi, evo tale, tako, ne, vidite. Gnoj za to, zato je gnoj, ogromno nekih matematičnih prvin, znak za neskončnost, nekaj, kar ne spada v poezijo, to je konstruktivizem. A ne? Stvar je kot ena, niti ni besed, kaj šele verzov, tudi IA lahko pomeni pet različnih stvari, tako zelo zanimiva je ta pesem za interpretirati, če jo izžrebate, je pa dobro vedeti, kaj je v osnovi pomenilo gnoj zlato, pa kaj pomeni obratno zlato je gnoj, tako da to si le preberte v gradivih, tako, tukaj imate vse navedeno, ne. No, pa je pa Matko Batina, zanimiv tekst iz nekega drugačnega sorta ekspresionizma, kot smo ga navajeni pri Kosovelu, gre za zgodbo
skoraj da baročno oblikovano besedilo o matkovi Tini, mladi punci, ki jo čaka porod. Ne, in to se zgodi sredi vasice, ne, sredi jase, daleč od ljudi, in zgodi se nek čudež. Ne. Marija ji pride pomagati, drugače se ne da tega povzeti. Neko grozljivo vzdušje je, kajti stvar je postavljena na 18. stoletje, tam mislim, da 1718 ali 1715, zmeri pozabi na tačno letnico, čas tolminskih kmečkih uporov je to. In njenega partnerja in očeta njenega nerojenega otroka bodo obglavili, kajti oblast v Gorici, Italijani, ga hočejo kaznovati s tem, da ga bodo razčetverili in obglavili. In matko Tina gre to sama gledati. Zamudi usmrtitev, na poti nazaj domov, kajti to se vse dogaja v teh krajih tamle blizu Tolmina, nad Tolminom, no, blizu Kobarida, jo pa čaka porod. A ne? In nihče ne pride na pomoč, vede nekaj narobe, strašne bolečine trpi, potem pa se prikaže Marija in ji pomaga izpeljati porod. Kaj je rezultat? Ne vemo, aj to, kar se zgodi, halucinacija, ta smrtna, ne? Aj to res se čude zgodil, kajte ona k njej moli, vidi njeno cerkvico, vidi Marijino cerkvico nasproti, to so vse realni kraji tamle pri Solkanu, ali je kaj drugega, na koncu matkova Tina žal mrtva, ampak dete je pa preživelo. Ne? Najbrž, sploh tisti, ki se na zdravstveni usmeritvi bi se strinjali, brez neke pomoči otrok verjetno ne bi preživel poroda. Ne? Nekako je nekaj ali nekdo mu pomagal, da je otrok preživel, matkova Tina je pa žal na koncu mrtva. Noben ne ve od njenih svojcev, ker ti vsi, nekako je pobegnila sama od doma. Ne? In njen oče potem išče in je ne najde. Ne? Kajti to je seveda čas starih, to so stari zgodovinsko obdobje, ko še ni bilo osebnih dokumentov, nihče ne ve, čigava je ona, čeprav ni daleč od doma, par vasi stran, a bodo našli detka temu otroku, a bo odrašel kot sirota in tako naprej. Imamo torej nekaj simbolizma, to je cvetoče češnjevo drevo, kamor ona leže, to je simbolizira, da ona dejansko ni kriva, kar se dogaja. Ne? Čeprav je seveda naredila greh, da je se šla izven zakonsko spolnost, to ni prikazano, da bi jo zdaj mi obsojali. Slog je po svojem modernističen, istočasno pa svetopisanski, torej sekajo prvine nekega starega biblijskega sloga z nekimi modernimi prvinami. Ne? In to je zelo zanimivo. Je nekaj realizma, noter vidimo realne kraje, ki jih ona obhodi, tudi ta bolečina ob porodu, ki je seveda strašna, ne, je čisto realistično opisana, pa istočasno je pa to barok in pa ekspresionizem. Torej, grozljivo tesnobno vzdušje, podobno tistemu Kosovelovemu, tesnoba, nemir, strah, nasprotja in pa nek tak krčevit, privzdignjen slog. Tako. Sam Ivan Pregelj je bil katoliški avtor, ampak ravno njegovi bravci pa uredniki, katoliki, so ga zmerjali kot kako moraš dati tako vlogo Devici Marije. Ne, ta prizor verski ni bil moteč za liberalce, za ljudi, ki mogoče ne verjamejo, ampak za vernike. Ne, in to je pomemben znak, čeprav to ni najbolj mogoče za vas zanimivo, kaj vse so si katoliški avtori med obema vojnama, ne, to je obdobje 20. leta, no, po prvi svetovni vojni pa še pred drugo, kaj vse so si upali, koliko so bili napredni, ne, kaj je bilo vse možno takrat narediti. Ne. Katoliškemu avtorju. Ne, pa to niti ni najhujši prizor, ki bi ga srečal v njegovih delih. Glavna oseba, smo rekli, mlado, neporočena dekle iz Tolmina, zanosilo je z vodjo kmečkega upora, to je oseba, zgodovinska oseba Janez Gradnik. Tega fanta, ne, Gradnika, bodo italijanske oblasti usmrtile, ona bo rodila nezakonskega otroka. Zdaj, družba jo obsoja, ampak nekako vejo, da če se ne bi to zgodilo, da bi o njega obsodili na smrt, da bi bila ona srečen par. Torej, nejasko tolerirajo to, vključno z njenim očetom, z matkovim, starim matkom, da bo ona
rodila nezakonskega sina, otroka, no, se, ne, ne, da je sin, ampak mislim, da je sin. Tako da so kar tolerantni. Glavni motiv je njena pot. Kajti naslov tega odlomka je kar matkove tine prečudno romanje. Imate v celoti to besedilo na Wikiviru, če vas zanima, se ga kar preberte. Sama se opravi, hoče videti fanta, ampak zamudi, nihče ji ne more pomagati in zato moli k Mariji in potem se spusti Marija z neba dol, se pogovarja z njo v narečju, čuden prizor je to še danes. Sej, to malkak, na podoben prizor je zraslo gor Međugorje. Če kaj berete začetke, tam so tudi domačini Hrvati rekli, z Marijo vidijo v treh dimenzijah, z njo se pogovarjajo v čisti hrvaščini. Očitno te božje intervencije delujejo na način, da jezik ni ovira. In res, to je že samo po sebi nenavadno, ampak tukaj lik matere Božje, device Marije, opravlja vlogo babica, ker se da bo pomagala roditi, tako da je to zelo tako, zelo posvetno, malo grdo pravilo za mater Božjo. Je pa ogromno izrazov za to Mati Marijo, je gospa nebes, prečudežna, sveta, kaj še vse, maternica ljuba in tako naprej, torej kup enih izrazov in s tem se vidi, da je to tako, vse skupaj neke sorte molitev, tako, torej izjemen zapleten slog, pisanje, ker prepleta vse te prvine, ki smo jih prej navedli, ima veliko barve simbolike, belo češnjeno drevo, zapletene povedi, klicaji, podoben biblijskemu, posebno sodoben, vsebuje molitve, zaklinjanja, ima šokantno vsebino. Tako. No, pa smo pa še pri Gogi, to je pa še težje besedilo, še bolj ekspresionistično zapeto, kajti avtor Slavko Grum je se zgledoval po psihoanalizi Sigmunda Freuda, kajti njegova dela je poznal med študiranjem na Dunaju, tako da imate spet grotesko, nekaj še dekadence, ki jo sicer poznamo iz Sankarja, simbolizem, nekaj nadrealizma, pa bo vse spet ekspresionizem, ampak na tak seksološki način, kajti liki v tej igri so vsi nosilci nekih psihičnih blodov. Samo en lik je fizično hendikepiran, to je tist grbavec Teobald, drugi so pa bolni, vsaj tako, kot so 100 let nazaj si predstavljali bolni stvari. En je paranoičen, en je pedofil, enega je strah prave ljubezni, eden je sramežljiv, eden ima namesto prave ženske plastično lutko in z njo izvaja spolne užitke. To je bilo takrat izjemno tako šokantno, patogeno početje. Danes je to mogoče bolj kot ne za frkance. Vse danes, ko to obravnavamo pri rednih dijakih, ne sproža to nobenega, niti smeha ne več. To je čisto običajna zadeva, da ima nekdo, ki nima punce, pač en plastičen nadomestek. Ampak razumite, da 100 let nazaj je bilo to na odru videti izjemno šokantno. Pa oni tam pol, veste, kupuje neke čipke, pa jo tam preoblači, pa se pogovarja z njo, pa jo boža. Tako da drama še zdaj deluje izrazito nenavadno. Je pa to naslov dogodek v mestu Gogi, rekel smo, to je popolnoma fiktivno izmišljeno mesto, kjer se nič ne zgodi in tudi liki so nosilci psihičnih hib in niso realno osebe, tudi imena Tarbula, Afra, Teobald, Gapit, Prelih in tako naprej, so dejansko kaže na to, da ne gre za čisto realne osebe. Gre za to, da se ta dogodek ne zgodi, vsi pa čakaj, da se bo nekaj zgodilo. Edino Hana, glavna junakinja, na začetku izvemo, da je prišla ponovno v mesto, kjer je rasla gor in na koncu to mesto tudi zapusti. Torej, drugi so pa ujeti in čakajo na dogodek, ki bi jih rešil, pa tega dogodka ni. Zakaj? Zato, ker če si ti psihično bolan,
si vesel vsake spremembe, ker upaš, da bo zdaj pa nekaj drugače. Magari bolje, ampak tudi če ne, vsaj nekaj se bo spremenilo. In nič se ne zgodi. To pomeni, da oni iz svojih travm, iz svojih zablod, iz svojih psihičnih hib ne morejo ven. Hana pa s tem, da na koncu zapusti to mesto, pokaže, ona pa svojo hibo odpravlja. Kaj je njen problem? Njo je v mladosti prelih posilil. In je ta zapleten odnos, ona je žrtev, on je posiljevalec, a ne, ampak to je spet ena stvar, ki pa je žal realna, v teh najhujših oblikah, ne, zlorabe, verjetno res spolna, je žrtev prikazana kot storilec. Ne. Skratka, se stvari spremenijo, se veste, da se zmeri tudi v sodnih mlinih to vrti kot, ja, ga je pa že dosti izzivala, da je to naredil, ja, kaj pa je bila premalo oblečena, veste, kup, še danes ljudje to upravičujejo. Ne. Tako da ona res rabi ogromno stvari, da to, kar je ponotranila, razreši. Vse, kar naredi, je to, da ga udari z enim ostrim predmetom po glavi. On sicer vse onesvesti, misli ona, da ga je ubila, ampak v resnici se on čez en dan zbudi z bolečo glavo in se nič ne spominja. Ne? Ampak ona je rešila to, kar bi morala narediti takrat, ko je v mladosti on zlorabil. Takrat pa veste, da telo odreveni, da takrat kar zgubimo moč, da bi kaj naredili. Ne? Kajti kot da bi telo ohromelo, da nam prihrani bolečino. Ne? Ampak dejansko bi mi ljudje rabili adrenalin, da se branimo, da se rešimo. Ne? In ona, ker se zdaj upre svojemu posiljevalcu, zdaj v času dogajanja igre, je tako, kot da bi se v psihi uprla takrat, ko se je to zares zgodilo. Zato ona razreši svojo travmo, je pokazala, da se ne bo dala temu posiljevalcu in zato na koncu ona lahko odide. Drugi pa ostanejo tam, kjer so, brez spremembe. Ne? Tle se vidi ta element psihoanalize. Ne? To je res verjetno eno najtežjih del, ki vas čaka na maturi, mnogi ga zamenijo za kaj drugega, čeprav, če vas malo psihoanaliza zanima, ni tako težko, kot se zdaj prej pogled. Vsi veste, Sigmund Freud, prvi je znanstveno raziskoval sanje, raziskoval je te globine človeške podzavesti, prvi je raziskoval id, pa ta super ego, ne, nekaj, kar je neka zavest na tem, kar je prav, kaj ni. Zanimalo ga je torej to nezavedno v človeški psihi, kajti dve tretjini naše duševnosti je take, da se ne zavedamo. Ne. In če se nam kaj zgodi, nas bodo sanje upozorile, da je to ostane v nas. Ne. In je treba odpreti in pozdraviti. Tako kot zob, ko pod neko plombo znotraj gnije in vas ta korenina kljuva. Ne boste naredili še ene plombe, povzeli protibolečinskih tablet, ampak je treba zob odpreti pa pozdraviti to, kar je noter gnojnega. Ne. Na tak način se psihoanaliza ukvarja s tem. Ne. Nekaj ponotranimo, ne. Skrijemo, ne, potlačimo spomine, ne, repressed memory je to v angleščini, v nadzorovanem okolju z psihoterapeutom se to da odpreti, razčistiti, je potem spet boleče, ampak potem pa človek zna to preboleti. Ne. Če pa nekaj ponotranite, pojasnite in zaveste, da imate problem, pol tega nimate. Tako da ta delo je res bolj psihoanalitično kot karkoli drugega, verjetno je na najbolj nenavadnih del, je moderna groteska, je, to je ekspresionizem, ne, na podoben način, kot je Preglov ekspresionizem. Pomembno je to, da dramski liki niso realne osebe, ampak popačene, deformirane, lutkom podobne bitja, nosilci psihičnih travm in motenj, kot so jih 100 let nazaj domnevali. Ne? Grum je namreč spoznal doktrino Freudove psihoanalize in ta spoznanje vključil v svojo delo. Poznajo pa tudi avantgardno gledališče, zato imamo simultano dogajanje in montažno gledališče, taki dve zelo pomembni, dva pomembna izraza za sodobno dramatiko. Istočasno se vse stvari dogajajo. Ne? V enem kotu sta tisti dve starki, v drugem kotu je tisti z lutko, v tretjem je Hana s svojim mladostnim posiljevalcem in vse to je istočasno na odru, se nekaj dogaja. Čeprav je center dogajanja na enem prizoru, so drugi
z drugi igralci tudi na odru. In to je možno s tem, da imate montažno gledališče, tako kot si ga je avtor zamislil. To pomeni, da postavite, čakajte sam, da označam to z malo boljšo barvo, da to postavite na odr več nadstropno hišo, a ne, nek montažni odr, kjer je več sob in tako se lahko vidi več stvari istočasno na, na odru. A ne. Torej, montažno gledališče pomeni nič drugega kot to, da imate tretjo dimenzijo na odru, da imate tukaj en dogodek, pa tukaj le eno sobo, kjer je tvet odprto, ne? Pa tukaj le nekaj in še tukaj le nekaj, pa še tukaj spredaj nekaj. Ne? In tako imate več odrov, zato ker če naredite na odru več stanovansko, več nadstropno stavbo in odprete prednjo stran, tako da se vidi, kaj se dogaja v sobah, pomnožite dogajalni prostor, kajti dogajalni prostor je bil do avantgard čisto osnoven, niso delali nadstropja, ne, na odru, ampak se je dogajalo vse levo, desno, pa naprej nazaj. Šele tukaj imate pa tretjo dimenzijo, da je nekaj lahko tudi v tretjem nadstropju se dogaja. To je zelo zanimivo zadeva. Torej, montažno gledališče je osnova za to, da se potem več stvari lahko na odru dogaja, kajti eden je tukaj, eden je tukaj, eden je tukaj. Ne, in vsi nekaj počnejo. Tako, toliko o Slavku Grumu, smo rekli dogodek o mestu Gogi, fiktivno mesto, kjer se vsi čakajo, da se nekaj zgodi, da bi se izboljšali. A ne? Tukaj imate osebe, vidite sami, da so ta imena zelo nenavadna in tako naprej. No, potem pa samorastnike, v tem zgodbi ne bom preveč časa izgubljal, ker je verjetno poznate nasprotje med krnicami, kjer je oče krničnik, pa njegov sin Ožbej, pa revnimi hudobivniki, Meta je seveda dekla, a ne, brez pravic, Ožbej pa Meta se zaljubita in posledica je 9 otrok in to so samorastniki. Oče od Ožbej seveda temu nasprotuje, bolj kot nekaznovana Meta, ne, najprej žgejo pridivo na rokah, to je bilo izjemno kruta, boleča kazen, pol, to še se zgodi preden rodi prvega otroka, ne, po rojstvu drugega je klicala na graščino, tam je do takrat nekje do četrtega otroka je župnik, tudi nasprotnik Mete, potem nekako on neha nasprotovati zvezi, no, na graščini jo bičajo, tako da je bolj taka kazen v smislu sojenja, ne, pred sodniki, pred celim občinskim zborom. Potem postopoma pa pri ljudeh si pridobi spoštovanje. Ne. Njen Ožbej pa se zapije in umre s tem, da pade v neko jezero in utone. Torej, kaže se kot nek, čeprav je moški, on slabič. Ne. Meta je ta, ki sama uspe vzgojiti, pripraviti do kruha, spravi do kruha 9 svojih otrok, pretežno sinov, mesijo in mislim, da je 3 hčerkice. A ne? Torej imamo pripovedano ljubezen, imamo to nasprotovanje družbe, imamo materinsko ljubezen, ki vse to premaga in pa tipičnega malega človeka, ki seveda doživlja socialne krivice in se mora nekako sam postaviti proti temu. Čeprav Meta ne loče nobenega denarja, nobene odškodnine, ona hoče samo to, da jo pustijo pri miru in da razumejo, da ona ima rada svoje otroke in svojega Ožbeja. Ne? Ima nekaj zelo grobih prizorov, te prizori mučenja pa nasilja so taki zelo skoraj na naturalistični, tako da to je socialni realizem. Ne? Krivice so torej v družbi, mali človek, a ne, zna družbene lestvice, nima nobenih pravic, jih tudi ne pričakuje, tudi ni nobene perspektive, a ne, razen tega, da bodo mali ljudje enkrat toliko številčni, da si bodo lahko postopoma priborili pravice. A ne. Do takrat je pač treba trpeti, ampak Meta ni upornica. Ne. Meta prenaša to trpljenje in enostavno na njej so prvi njen Ožbej, dokler je še živ, pa njeni otroci. Ne. Pripoveduje pa zgodbo Nana, ki je najmlajša od teh 9 samorastnikov, tako da imamo okvirno pa vloženo zgodbo. To imate napisano, kaj to pomeni.
Ne? Poznate verjetno tudi filmsko verzijo, vsaj svoj čas je bila čisto dosika tudi na televiziji, mogoče kdaj tudi je na YouTubeu. Zmeraj vidite, da je narisana meta skole za otroki. Čeprav v filmu jih niti ni devet, ampak mislim, da jih je samo sedem, tukaj jih je devet, ena, dva, tri, štir, pet, šest, sedem, ja, tukaj jih je devet, tale naslovnica je avtentična, ja, tako, ampak v filmu pa jih ni. To je ta prizor na graščini, vidite, tole je Aca Krničnik, ne vem, kateri igralec ga je to dal, to je pa seveda meta, opisana je kot izjemno privlačno lepo dekle, ne, Majda Potokar je večinoma igrala to lepo slovensko junakinjo. Ne. Zanimivo je, da v slovenski literarni krajini so močnejše ženske, ne. Moški so bolj kot ne, po domače rečeno, reve. Ne. Ožbej se ne upa postaviti proti očetu, dokler je oče živ, tudi pol po smrti nič ne naredi, pa bi lahko jim postavil eno lepo kajžo, da bi bil vsaj na svojem, ampak žal ne. Tako. Ne. Pol je pa še Miško Kranje z neko podobno zgodbico, Režon je na svojem, ampak tukaj tudi mali človek, ampak je malo bolj filozofsko vse postavljeno. Ne. Kajti tukaj pa je na svojem, tukaj pa je mali človek, ki dobil nekaj premoženja in se seveda to mu prinese več škode kot koristi, kajti obogati na nepošten način, skraj denarja, vse mu pomeni zemlja, ne? Torej njegovi družinski odnosi nastradajo, kajti on je toliko ponosen na to svojo zemljo, da nima več stika ne z ženo, ne z otroki, uniči vsaj svojih hčerkici življenje, s tem, ki ne dovoli, da se poroči in tako naprej. Je pa to tudi pokrajinsko drug svet, Voranca si morate predstavljati sredi nekaj koroških, Koroškega visokogorja, to so ti kraji nad Pliberkom, Dobrla vas je še danes, to je, so vasice tamle okrog severno Celovca. In Koroška pokrajina je predvsej podobna Gorenjski. Malo bolj neprijazna, oske poti do kakšnih gorskih vasic, sicer na videz idilično, ampak težko življenje. Medtem ko pa Režonja je postavljen v prekmurski svet, nekajti Miško Kranjec je avtor prekmurskih ravnic, tam je vse mečkano bolj melanholično. Morate si predstavljati Vlada Kreslina, ki skoraj da nima veselje glasbe. Tudi kadar prekmurci se veselijo, imajo nek melos zraven, nekaj bolj otožnega. No, in temu se reče prekmurska melanholija. Tukaj lahko zraven dodaste. Prekmurska ali pa panonska še bolje, no, kajti prekmurje je del seveda panonske nižine, panonska melanholija, otožnost je to panonska. Tako, otožnost ali melanholija. Da torej strnem, če primerjamo Voranca pa Miška Kranjca, ne, ki je seveda Režon je svoje. Torej, to so vse nekje pred drugo svetovno vojno, 30. leta 20. stoletja, približno 80-90 let nazaj. Voranc je najbolj znan po noveli, po zbirki novel Samorastniki, no, s tem, da glavna novela je najpomembnejša, Samorastniki, Kranjec pa po treh novelah, med njimi je najpomembnejša Režonja na svojem. A ne, deloma je sem spada tudi Ciril Posmač, sem ta drugem, ampak tisto je bolj drugačna sorta realizem. No. Voranc ima torej revnega kmeta, najbolj tipična junakinja je res kar meta, a ne, čeprav je ženska, še zmeraj čisto mali človek, revni kmet. Družbene krivice nima perspektive, nima upanja v boljšo prihodnost. Tudi otrokom ne morejo ljubiti, ti bo šel pa v šole. Ne, tudi njim je namenjeno, da bodo hlapci, dninarji, volarji, ibrnžnice, dekle in tako naprej. Njen nasprotnik je kmet, to je pomembno, ni kakšen grof ali pa kapitalist, Krničnik je tudi kmet, ampak je bogat kmet. Nečimeran, nadut, brez milosti in neizprosen. Ne? In Voranc uporabi tak dober izraz za Krničnika, da je zakrknjen. To pomeni, da ne v duši ne spozna, da ne dela prav. Ne? On bi samo mogel reči, evo, imej eno kajžo zase,
priznam, da so otroci tvoji, ne, da so moji vnuki, ampak on ne, ne, do konca je tak. In dejansko Ožbej sledi očetu, žal. Voranc je mojster v natačnem opisovanju, kako so se ti mladi, mali ljudje preživljali. Hlapec, dekla, ne, dekle je več sort, so kravarice, ivržnice, pastiri so pol kasneje volari in tako naprej. Dnina, to pomeni, da hodiš na tujo posest jo obdelovati, pa si kajžar, pa bajtar, bajtar je verjetno bil malo več kot kajžar. Ne. Na Štajerska so bili viničari, torej kup enih različnih izrazov je to. Ne. Mete gre skozi vse faze, višja dekla hodi na dnino, potem kasneje ima skromno bajto od svoje mame in tako naprej. Kranjec vsega tega nima, kateri Žorja ni tipičen predstavnik malega človeka, no vsaj v tej povesti ne, vsaj v drugih ima tudi on tipičen mali ljudi, ampak Žorja ni tipičen mali človek, ima svoje premoženje, ne, nakradeno, čuva ga, ima zemljo, do premoženja je prišel na nepošten način in ima nove konflikte, ki jih Meta nima, ne. No, samorasniki so na način okvirne zgodbe in uložene zgodbe, Kranjec ima pa manj kompliciran način prepovedovanja, ima pa prekmursko oziroma panonsko melanholijo. Tukaj imate pol še različne načine pripovedovane zgodbe. Tole okvirno položeno zgodbo si zapomnite, kajti srečamo je tako pri Janku Kersniku kot pri Vorancu in tudi kasneje pri Tantadruju, ne, to delo, ki ga imate vi tudi za maturo. Tudi Cvetje v jeseni je narejeno na tak način, da imate najprej zgodbo v sedanjosti, potem se pa najde nov pripovedovalec, ki to pripoveduje, ki se usede dol, ne, in pove nekaj, kar je pa zgodba iz preteklosti. To pomeni, da je tukaj na dnu, ne, in se pa te skače ven spet okvirna zgodba. Kako izgledajo samorastniki? Pripovedovalec in njegov prijatelj, Lipuš, se sprehajata po krnicah in ta prijatelj reče, ja, ta kmetija jim pa mogla imeti zanimivo zgodovino, le kaj se je zgodilo, da je tako hitro propadla. In potem, če berete začetek samorastnikov, je to očitno. Ne? Pridete jo do ene majhne koče, vrata so tam odprta, ampak zdi se, da ni nobenega doma, ampak potem pride ena starka, mečko ne grdo gleda, ona dva pa rečeta, ne, ne bo vam vam v nepoto, ona se malo pomiri, ker vidi, da govorite slovensko, usede se na klopce in oni začne spraševati, kako je prišlo do prodaje teh krnic in ona reče, to je grda zgodba, a bi jo rada slišala in potem, ne, ta starka, ko pol vemo, da je Nana, nas potopi v svet približno 100 let nazaj. Kako je bilo, kaj je bila Meta, kako je bil Ožbe, kaj so bile krnice še bogate, kaj je bil tukaj krničnik, predzadnji iz tega rodu, a ne? Kaj ti krničnik pa seveda vse da svojemu drugemu sinu, ker Ožbe je razdedini in ta hitro proda vse zadeva. Ne? In na koncu pridemo spet nazaj na osnovno zadevo in se razkrije to. A ne? Ona reče, jaz sem hudobivška Nana. To je deveti od Metinih otrok in potem imamo še nekaj, preverite res vsaj začetek pa konec, ne? Tako zanimivosti, ker potem avtor, pripovedovalec, ko se vrača domov iz krnice, ne, čuti, da je v tej naravi nekaj divjega, ne, in ta zgodba, kako je Meta nasprotovala krničniku, simbolizira pol on, da neko metaforo za to, kako se bo slovenski delovski razred uprl nekim nepravičnim kapitalistom. Ne? Tako da ma ta zgodba od Mete služ kot neka metafora za Voranca, ki je bil tudi pomemben socialist, pa tudi kot politik dosti krat v zaporu. Vsaj tako se lahko učite, če bi pogledali njegov življenjepis. On je tam na delom je povezan z Jesenicami, delom je povezan z Celovcem, pa Pliberkom, zelo različne kraje ima ta samorastnik, ima ta Voranc, ampak zapomnite si, da okvirno položena zgodba zgleda tako. V sedanjosti se eni usedajo in nekdo začne pripovedovati uloženo zgodbo. Ne? Prva je okvirna, ta je pa uložena spodaj. Zato, ker je uložena, zato, ker je pač del zgodbe, ki je na začetku pa na koncu, ne, v sedanjosti. In uloženi zgodbi rečemo tudi zgodba v zgodbi. Ne, zgodba v zgodbi. Ker je pač v eni zgodbi znotraj uložena. Tako. No, pol pa imamo, mislim, da samo še kajuha nimamo, imamo samo še Tantadruja, ki ga pa
poglejte sami. Tukaj imate link do, mislim, celo do filma, pa link tudi do samega besedila. Ne? Na spletu to žal še ni, ker je še ni dosti časa preteklo. Tantadruj pa zgodbica o norčku, ker jih imamo kar nekaj že prej, v preteklih letih imamo Tilko pri Jenku, pri desetem bratu imamo, ne, tistega posebneža vaškega, pa krjavlja in tako naprej, tako da je malo vsega notra, ne, malo socialnega realizma, malo simbolizma in pa mogoče tudi po svoje eksistencializma, tako, ne, pa to preberte sami.